17 hišnih preiskav je bilo včeraj zaradi sumov gospodarske kriminalitete in korupcije, med drugim tudi na mariborski občini, in med drugim gre tudi za očitke o sumih jemanja in dajanja podkupnin. In med peterico osumljenih mariborski župan Saša Arsenovič, ki pravi, da je njegova vest čista. Ali razmišlja o odstopu? Jana Ujčič. V središču preiskave zoper peterico so sumi jemanja in dajanja podkupnin, nedovoljenega sprejemanja in dajanja daril ter sprejemanja koristi za nezakonito posredovanje. In ena od domnevno spornih zadev je tudi prodaja zemljišča na Studencih, ki ga je kupila družba SH Global. Ta prodaja pa naj bi bila povod za kriminalistično preiskavo. Preiskava je skupek večjih neresničnih sumov, ki so pod ena. Projekt stanovanjske gradnje na Studencih in SH Global. Očita nam, da sem pogojeval sprejetje prostorskega načrta OPN s plačilom nagrade. To odločno zavračam. Sprejetje OPN je kompleksen strokovni in politični proces, ki je v Mariboru trajal 24 let ter vključuje številne varovalke in javne razgrnitve. Kriminalisti so bili včeraj tudi v nepremičninskem podjetju SH Global. Med spornimi naj bi bila tudi prodaja občinskih zemljišč v Razvanju podjetju Ferroterm in posledična nakazila tega podjetja športnim društvom. Občina je zemljišča prodala na transparentni javni dražbi na podlagi izkazanega interesa in cenitev po najvišji ponujeni ceni. Kaj kupci počnejo s svojim denarjem po sklenjenem poslu in komu namenjajo sponzorska sredstva zaradi promocije njihove blagovne znamke, je njihova avtonomna poslovna odločitev. Med očitki naj bi bilo še domnevno neustrezno zavarovanje premoženja občine ob izvedbi javnega naročila ter tudi domnevna netransparentnost postopkov pri prodaji nepremičnin. Vse očitke in sume, ki se mi pripisuje, odločno zavračam. Svojo nedolžnost bom z dejstvi zagovarjal v vsakem postopku, če bo do njega sploh prišlo. O odstopu ne razmišljam, saj zato ni nobene podlage. Moja vest je čista. Na včerajšnjih skupno 17 hišnih preiskavah so kriminalisti zasegli večjo količino gotovine. Župan pravi, da pri njem niso našli nobene gotovine. Včerajšnje hišne preiskave so sicer, pravijo na NPU, bile zaključna akcija obsežnega in strokovno zahtevnega predkazenskega postopka, ki se je začel v lanskem letu.